Ja, hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Kmetijsko gozdarske zbornice Slovenije. Najprej na tem mestu čestitam zadrugi Ekocid Kop za njeno delovanje. Smatram, da je lahko svetov in dober primer dobrih praks, tudi za vse tiste, ki se ukvarjamo s povezovanjem, pa ne glede na to kmetijstvo ali to predelava, še druga dejavnost oziroma, ki se ukvarja z zadružništvom. Tukaj bi pravzaprav začel z odgovorom na to vaše vprašanje. Poglejte, jaz mislim, da v Sloveniji ni težava pridelati hrano. V Sloveniji in slovenski kmetje smo sposobni pridelati hrano za svoje potrebe. Seveda ne vse. Seveda ne vse in pa seveda, ko govorimo o tej samooskrbi in ko govorimo o zadostni pridelavi, seveda moramo upoštevati tudi to, da slovenski kmet bo težko pridelal jagode v decembru mesecu, da bo težko v bistvu pridelal češnje v januarju, da so pravzaprav ti globalni tokovi in ta globalizacija, kakorkoli jo gledamo, ene vrste nasprotnik samooskrbi. Nasprotnik samooskrbi zaradi tega, ker z globalizacijo pravzaprav v naše prehranske navade nekako vnašamo nek tujek, to pa je pravzaprav ene vrste povečevanje občutljivosti tudi za naše zdravje, vsaj seveda, če uživamo neko hrano, ki ni iz našega območja, ki ni pridelana v naših tleh, ki ni rasla v naših klimatskih razmerah in ki pride od drugje in še ne vemo njenega izvora in dejansko njene diagnoze, če hočete, smo kot taki, kot Slovenci, ali pa kot narod, kot vsak posameznik še potencijalno dosti bolj občutljivi za razno razne nove bolezni. Jaz mislim, da smo v Sloveniji zadržali nek način, pa jaz ne bom to imenoval konvencionalnega kmetijstva, ampak tradicionalnega načina pridelave hrane, ki pravzaprav temelji na tem, da upošteva v relativno veliki meri pogoje, kjer se ti proizvodi pridelujejo. Mislim, da je to ena prednost, ki pa jo lahko zapravimo ali izgubimo, če bomo, enosmerno tiščali ali pa šli v smeri samo povečanje ekonomske učinkovitosti na samih kmetijah. Moje mnenje je, da